Prvo pravilo biznis šole. Bodi lepo oblečen, stranka mora videti, da se trudiš na samemu sebe in kupuješ draga oblačila. Kako se tesno počutim? Lepo zdrav, moje ime je Nik Vuga, sem znani izumitelj. Leta 60 sem elektriko izumil. Predtem pa WC papir. Danes bom zaslužil dosti, da bom lahko kupil cel svet, tako da dejmo začeti. Igrali bomo Smartphone Tycoon. Zdaj pa najtežji del, ime firme. To je pravilo številka 2 podjetništva. Dobro ime, ko je najprej obleka, potem ime. Produkt je tam na koncu. Banana. Mal konkurenčno, ampak ne toliko podobno ime. Ha? Začnimo igro. Jeez, daj odpri to je stran zrak. Ha. Komu se da lepo obleč, stari? To je preveč dela, jaz sem se zmatril s tem oblekanjem. Sem jaz gum strgu. Ne, pa sem že strgu, šil sem. Da si popravim kravato. Naredi telefon, zato smo tukaj. Kaj nimaš nobenih zaposlenih? Ja, če bi jaz rad sam to naredil, se je Steve Jobs se isto sam začel. S pomočjo LSD-a, se razume. Kaj naj da Steve Jobs? Ker kako postati znan? Brez drog. Nemogoče. Kje dobiti ideje brez drog? Ne obstaja. Koliko 3 ur je 300 na mesec? Kva sem ti, državna služba? 6 urjev! 4 jurje, 5! Jurja 400, okej, okay, rating 5, 7, čakaj, star si 28 pa ima že 7 let izkušen. Kakšno šolo imaš potem, fant? Tole pa ni faks narejen. Kaj da mi bi, najemi. Kolumbija, 16 jurjev pa pol, model tvoja cela država ne zasluži toliko uradenga denarja. Uradenga, ne uradenga pa veliko več. Irska, jurja 300. Fajt, sem lady, let's go to the bar and drink. A lahko zdaj prosim svoj telefon naredim? Lahko, yes, ime telefona. Mati narava, daj mi idejo. Povej mi, kaj naredim. Sej, Steve Jobs je bil isto pod drevesom, nekaj dubu idejo, ali neki tazga, ali kako, wow, stov. Identiteta. To, ker prvič, ko uporabite naš telefon, vam mi pokrademo čisto svojo identiteto. Mi smo taka odprta firma, že vnaprej povemo, kva naredimo. Okle, lahko spreminjamo telefon, širina, tako je, da ne paše v žep. Čim večji in širši, širok. In tanek, se razume, mora biti tanek. O, in potem imamo take težke odločitve. Ta gumb ali ta gumb? Ne, tega. Ta gumb. Dajmo tako, da najbolj neuporabna mesta, evo, levo od spodi gumb za zaklen, tako je. Da po pomoti vedno pritisneš, za volumen desno od spodi. Zakaj, ka mi naredimo telefon, ka ni varen za uporabo med vožno, ka ne ušam benga gumba zadev, brez da se už zabav takoj. Tako da ne uš mogu uporabljati telefona med vožno. Tako ka 3/4 ljudi na cesti, ka vida, stari. Naš telefon pride v eni barvi, taki bordo. O, logo, a to je moj logo. Kaj, to meteorka dol pada? Ok, logo imamo. Designed by Apple California. Kakšen Apple? Če sem banana. Ok, to je pa korupcija, so me že kupili, ne, to je pa ta velika podjetja, ki ta male takoj zatirajo. To bo najbolj neuporaben telefon na svetu, ampak ljudje itak vse kupijo, ne, da sam na Topshop bom oglaševal, klele, skener za telefon, od zadi, od spodi, da ka ga hoče skenirati, bo telefon sam ven padel. Po pa lahko novega kupite, ne, ja, da bomo mi dobili več denarja. Kaj, linije, daj mi linije, jaz obožujem linije. A bi TFT tehnologija ali IPS? IPS, ki bomo kar IPS, ja, taj ta nova, ja. Kamera, 5 megapikslov, brez selfijev. Tale je antisocialen telefon. Kle je sam ring, živjo. Neč, aha. O, kamera! Kaj, daj mi klele od spodnji kamero. Škljoc, ti sam. No, zdaj pa čas za ta glaven del, a ne da. Za možgane in pamet telefona. Infl! Na video. Čuno, ki se sploh ne truda spremeniti imena. Ma, dajmo eno črko spremeniti, to je to. Ma, ne vem, daj kar Infl X3, 1 giga rama, 1 giga roma, pa zakaj bi več kupval? Ej, lahko bi do 2, ampak dajmo nares najslabši telefon na svetu. Ker slabše stvari, ki daš noter, več imaš lahko profita in pa lahko ljudje bolj investirajo tvoje delance. Ljudje, to je pa biznis svet, ki vam govorim, okej? Okay? Podučite se. Baterija, čim manj, zakaj, ker ne rabiš telefona toliko uporabljati sploh? Zaslušalke, pa dej, klej gor, cool. Ready. $510 stane hudičev telefon. Jaz rabim profit, če ni dvojno profit, kakor je jaz poj brez veze, lej. Skor jurija profita na prodan telefon. Sendi mi dner. Naredi telefon. Naredi. In zdaj delajo mehurčke. Njihovo dihanje gre ven. Lej kako. Malo je dihal tehnologije. Zakaj rabiš programerje med tem, kaj izdeluje telefone? Ne rabiš to tovarne?
Ja, nič, ne vzemite si cajt. Lej pa pamet tudi dobivam v spodi desno, hudo, 52, 57 pameti. Wow. O, lej ka ščurke uničimo, debugiramo. Kje pa imaš te ščurke, imaš klope. Mogoče pa to njihovo življenje se zdaj niža, veš, zdaj gre srce njihovo v minus, zato so te minusi zuni. Zakaj zgubljam fene? Odkje imam jaz sploh fene? Se še produkta nimam, pa imam že kar 200 fenov. Končen, 2 leti po začetku mojega produkta je prvi telefon. Narejen. Kolik kopij telefona rabim? Kolik? Vse kopije. Vse. 74 tisoč kopij, stal me bo 47 milijončkov. Drobiš v svetu telefonov, a ne? Tako da po mojih izračunih moramo prijeti do 150 milijončkov zdajle knač. Če vse prodamo. Upam, da bom vse prodal. A lahko vse prodam. Imam že informacije, kako ljudje mislijo o njemu. Kupil sem ga sam zase in priporočil sem telefon svojim prijateljem. Vsi vemo, da se treba hvaliti, kad dobiš nov telefon. Ej, to je najnovejš telefon, imaš da ima par gigarama več kot tvoj. A res, ko imaš več ga zdaj. Telefon ni narejen za selfije. Za selfije. Kvaliteta sprednje kamere je slaba. A res, zadnje čist ista, veš, čist... Ampak vse je imel skoraj vse zvezdice, čeprav je bila kvaliteta kamere najslabša na svetu. A veš, ali ljudje nimajo pojma, kva kupujo. To kar dajo ene zvezdice, čeprav dreh kupijo. Upam, da bo podjetje delalo telefone bolj pogosto. Stari, vsak dan bom dolaka nov telefon van. Vi sam kupujte. Produkt si zasluži pozornost. Hvala za napravo. Ko še najlepši komentar pa mi da najmanj zvezdic. Okej. 8 od 10 to pa ja. To je to, ali jaz grem na Bahame. Je on prodal firmo, kdo bo kupil? Daj, eno veliko podjetje bo zihar hotel kupat firmo, daj no. Še kupujte. Jaz ram več narja, daj mi več narja. To je premalo narja, daj mi še dnar. Zdaj bomo naredili nov telefon. Poimenovali ga bomo Telekomunikacija 2. Ta prvi del je tak ponavad slab, ta drugi del bojo ljudje mislili, o moj bog, zboljšali so, čeprav ta prvi del sploh ne obstaja. Zelo pomembno, zunanji izgled telefona. A je bilo okej? V redu, jaz sem po svoji dizajnu. Daj gor na sred, da se zaklen, za zvok bo pa levo na sred. Vsakič, ko bo nov telefon, bo imel gumbe malo drge, da ljudje malo naučimo dinamike. Barva... Umazana zelena. Kdo še odzad gleda telefon? Sem ben, ne vi, kaj odzad. Tariča smo dal zdaj HD tehnologijo. Dejmo TFT. Sam res, le koliko to spremeni ceno telefona. Iz 240 gremo že na 212. Loj, sej veste, recesija je, da je treba... Treba na vsakih koncih nekak pridobiti denar. A ne, kvaliteta dol, deda gor. Vse je v dedarju. Kapitalizam, to je življenje. Stari 5 megapikslov je dosti, je lahko tehnologija, malo zeditaš, da zgleda lep slika, pa kamera je lahko najslabša. Itak je elektronka vse poprav. Pozicija kamere, tanko ker ima prsten vtis, a se da to? Se pravi, za prsten vtis sploh ne vdelal, cool. Če svedno pa resmo v dobavitelju, ti bo vedno več dajo popusta, okej? Ker dobra stranka, dobi popust. Vhod za slušalke stane $5. Stran z njemu. $5 pa $5, na 30 tisoč prodanih je $5, 150 jurčkov v žep, brez da plačaš davke, ker daš kao, ker prikriješ cena telefona, maksimum! Prvi telefon, zelo uspešen, 69 milijončkov prodaje, haha, no, to je pa kar pokvarjeno, ne? Ja, no, sem že par 80 milijonov, začel sem pa s 50, ho, delnice grejo gor. Mesečni stroški, 2700 za plače. 250 tisoč za pisarno. Model to lahko cel kamank najama za to gnarja na mesec. Podjetje je že staro 466 dni? Ti zgledam kot cirilica. Ne? Dejta programerja, piši ta kodo, piši ta, da bom jaz bogat, dejmo delat. Danes ne gre ta domov. Pa kva ti programeri ene ščurke skozi neki brišejo pa to? Pa če lahko sam sprej vzameš pa pobijaš te ščurke, a bo ono metalcev za muhe, a veš? Seveda, maksimalno število kopij, ker če nimaš kopij, jih ne moreš prodati in če ne moreš prodati, ne moreš zaslužati. In takrat jaz nisem srečen. Če ni denarja, jaz nisem srečen. Zakaj bi kupil ta telefon, če so cenejši zuni? Ja... Zakaj ne? Brez vhoda za slušalke, a si resen? Čečin? Ni ne slab, niti ne dober. Tija, se da skozi isti telefon delati pa zmagati v tej igrci. Jaz se ful nočem truditi. Na tag. Lega, grafika je toliko slaba, da kar gliča telefon van, mater. Dajmo kamero zdaj kle. Ja. Ok, stranke so rekli, da je telefon predrag, tako da dajmo malo ceno z... Ah, hej, sem se, dajmo pa še stranka prav.
Oni itak sam hype kupujejo, nimaj. Jej, telefon številka 3 v 2 letih, odlično nam gre. Ej, daj malo več kopij prodaj, jaz ful... Daj mi več kopij, jaz nijem denarja, daj mi denar, jaz hočem denar. Marketing? A lahko uglašujem, koliko pa to stane? 1 200 000 za marketing. A lahko sam influencerju dam eno uno affiliate kodo, veš, da dobi 5% pa rečem, da ga sponzoriram, kao. Zato pa jaz nijem benega sponzora, jaz hočem denar. Jaz hočem denar. Grem jaz na dopust, vi pa programerite, tipkajte, vi sam tipkajte. Telekomunikacija 2, nažalost, je prodala samo 10% naše zaloge. Upsi, hype 0. Joj, premal TikTok influencerjev sem sponzoriral. Da lahko plešajo ob mojem produktu, veš, zato jaz ful hočem nekaj kupat, kaj en pleše zraven mojega produkta. Vodenje podjetja je tako stresno delo, zato vsak dan malo zalivam bonsaj in se pogovarjam z njemu, da se počutim bolj pomirjeno. Von po naravi. Sam pismo, lej, dve pisarne sta frej, tu sam neizkoriščen prostor, dajmo še 2,5 najet. 2 poceni delavca, cenej ko je bolje. Pa Jurja 600 iz Ita, eno leto izkušen. Ti izgledaš preveč cool za v našo firmo, sorry. Jurja sem, yes, Jurja 805. 15 let izkušen, poceni delo. Jurja 30 na mesec. Moldova. A to je država? Yes, da imamo pa 4 ljudje, ki lovijo ščurke. Dej, še 14 jih uniči. Slaba baterija. Ne priporočam kupiti. Zelo boljši telefoni so na marketu. Zakaj bi se trudil, če si lahko tam v sredini, kakor firma? 360 kap za raziskavo imam. Ja, debelino moramo raziskati, mora biti bolj tanek. To pa stil gumba za zaklepanje rabimo, to je vse, kar moj telefon rabimo. Pa število barv. Prva pomembnost je, da imam več barv na voljo. Ne, kako deluje telefon, kako izgleda. Tehnologija zaslona. Kva kamero? Ja, veš da, fejmič, inač kamere. Ram pa rom, ker dobro zveni. Baterijo. Firme vložijo milijarde v raziskave, mi pa moramo sam par teh klobučkov pokurt. Ok, zdaj pa čas, da se dejansko potrudim pa naredim dober, močen, bogat telefon. Bonsai. A se tako napiš? Ta telefon bo prinesel mir. Stari, sam leto več, kaj telefon dražje. Daj pol zmanjši ta hudič, zmanjši. Zdaj se bo pa zgodila revolucija, iz 5 megapikslov bomo šli na 12. Sprednja in zadnja kamera, 12. Pa na sredin, da je. Intel, daj mi moč, serijo 9. Dajmo raj Qualcomm 680, daj seveda androidni sistem. O, 2500 mAh energije, dost da poganja Tesla 4 dni. Ej, model, kjer imaš pa ti zvočnika, ima stereo modern, ima sound NP. What the fuck je to? Potrojili smo ceno izgradnje telefona, iz 200 smo že na 600 pršali. Zakaj se profit na telefon nikoli ne poveča? Jaz bi nad Jurja profit na telefon. 995 mi ni všeč, hočem nad Jurja na telefon profit. Jurja 600 bo že stal naš telefon. Danes se odločamo, ali boš kupil hišo ali telefon. Tipkate vi tam, tipkate, eh? Ej, sam tipkite. Daj mi nared nar. Sam nar mi nared, sam to hočem v življenju, neomejeno denarja. A so tako težke moje zahteve, dej. Kaj Jurja 500 fanov imam? Stari, jaz sem podjetje za telefon, jaz ne rabim pač fanov. Kaj naj si ti podpišem, kakor podjetje za telefon, ali kaj? Daj, že 4 leta sem v tem biznisu. Leto je že 2023. Jaz sem hotel biti milijarder, preden dosežem 18 let. A ko kopi? Ja, vse, a ne? Jaz imam toliko zaloge, da je kar nora, če pa preveč, pa samo v smeti vržeš, vse okolje in tako vse. Bonsaj mora biti dober, ljudje čutijo mir v bonsaju. Very good, to je vse, kar sem hotel zvedeti, da je very good. A to pomeni, da se bo tudi very good prodajal, ali jaz imam tako enih 60 000 kopij, zdaj pa naredi svoje. Ne, daj večjo baterijo, ker mi moramo imeti ta telefon, bo kakor Nokia, z največjo baterijo. Radioaktivni telefon. Vojska ga sovraži. Že 8 giga rama, to je pa že skor kot moj komp, mater. Očitno sem najdel najmočnejši procesor, klele ima vse zapolnen, se pravi dober. MT6305, to je kvaliteta. O, bo to drug telefon. Skončen bom lahko profit več kot Jurja, yes! O, ko ti denar pokvari dušo. Še več zapravi za oglaševanje, Coca-Cola, pa Pepsi, pa McDonald's, pa vse te velike firme. Koja, vi sam uglašujte, mi YouTuberi bomo pa služali YouTube v glase denar.
Zakaj izgubljam fene? Minus 53 fenov, stari. Jaz dajem telefon, 4 telefone na leto ven, pa še kar fenom ni dost. Bom še malo oglašval, daj mi več fenov. Aha, plus 14, 15, kaj mi milijon sem dal, da sem dobil 20-30 fenov. 93 tisoč kopij. Prosim, prodaj tok, prosim, prodaj. Ti veš, koliko vegu sreski stanejo, okej? Okay? Jaz pa to vsak dan jem za zajtrk. Koliko to stane? Koga pravi, ali devetko mi... Sedem, kakšna sedem? A cena ti ni v redu, pa sej imaš denar. Sej država daj za ston denar. Pet mal dela, da boš lahko kupil, a ne? Sem jaz kriv. Kaj nove sobane boj stale milijon? Kaj na mesec? Milijon. Kaj jaz, kakam denar? Kaj milijon, zato da imam lahko 4 več ljudi pri se po firmi. A ne, sam pol milijona je na mesec najemnina, v redu je, sam pol milijončke, pff, drubiš, drubiš. Daj bom malo bolj izkušen ljudi dejansko najel, mogoče je pa to problem, da sami bedaki delajo z name. 10 jurjo, ne odpade, 10, 14 jurjo, pa kvaj, 5 jurjo, to pa sprejmem. 530 tisoč troškov na mesec, naša firma lahko zdrži en let mogoče, poj pa konc. Tako da hitro tipkat nov telefon. Prosim, kupi. Veš, kaj si že čisto obupam. Baterija že 3500 amperov, hohoho. Še malo pa bo akumulator. Okej, zdaj pa tako, ali ćemo biti dejansko mičkeno bolj človeški, sam malo. Tako da nijem dejansko jurja profita, ampak sam $806 profita. Ne vem, kaviar no mogo zdaj jesti vsako sekundo, to problem. Oja, že bolj programirajo, lej, že več teh pik dobim. A to sploh kaj naredi, kaj itak stranke hočejo sam dizajn pa moč. Kaj te pike sploh naredijo? O, 69 bugov, yes! To je božje znamenje, da bo to uspešno. Zakaj moram že v začetku narediti kopije? Ni tako, da lahko sprot printaš telefone pa delaš, ne pa... Ej, ta prvi dan moraš imeti zalogo 100 tisoč telefonov in to je to, pa nam moraš novih več kupati. To je čudo, ni fair, a ne? Samo vsem bomo dal cel budžet. Kaj še kar upam, da bom vse prodal. Stari, naredil sem ti močnej, cenej telefon, ti mi daš v ceno 7. Koga hočete od mene? Nik, razmišlji, kaj se dobro prodaja? Dve kameri. Ne, to ni ime telefona. Vizija, ker sta dve kameri, ker vizi... Ne vem. Dvojna kamera, to pa ja. Kva? Kaj, treba sem malo raztegant. Ma ja, raztegant. To se bo zdaj prodajal, to bo zdaj dober. A se da mi tako 20 kamer, da je odzadi čez celo, sam kamere. Ideja za Apple. Ali ti hoče v življenju srečo, zdravje, ljubezen, veliko prijateljev? Jaz hočem denar. Še kar sem optimist, naredi vse kopije, kolikar jih gre. Ves denar investiri v naš produkt, ves denar. Kaj bo? Kva? Kako je to možno? Skos nagrajujem telefon, dve kamere, vse, pa koga še hočete od mene? Čas je za tretjega tekmeca med procesorju. Kirim 800! Kirim 800! Bolj zveni. Kopija prejšnjega telefona, spomnim, če sem kaj pametnega spremenil, sam ceno bom dal na mak, stari. Da imam ja jurja profita, tu če bo za indrek se prodajal, sam daj profit, prodaj. Jaz ne vem več, kako voda to firma, kako dobi denar, a ne? A moram do banke si sposoditi. Lej to, sam ceno dvigneš, pa so bolj zadovoljni. Kaj se kle dogaja? Zdaj imamo pa že stereo zvok, lej, zgori in spodi. Da na vsa ušesa odmeva. Da bojo še ta mladi imel radi ta telefon, a veš, za muziko poslušat. Škaj po moj problem, da moram pisarno povečat. Zato moji telefoni ne delajo dobro, rabam več ljudi. Dejmo še koga najet. Po 10 jurjev hočem, da je plača. O, iz Hrvaške, Christian Joseph. Pa, Hrvaške? Ja, čisti hrvaški ime. 12 ljudi dela za mene, cool. Kva pa vi delate sploh? Daj mi to povej prva stvar. Jaz vas sam plačujem denar, pa ne vem sploh kva delate. Sem kar lepa pisarna, le imaš rostce, pa en laptop, pa kle se dejansko gledaš med sabo, boh. Jaz bil tam le gor v kotu, prosim, da me ben ne vidi. 9! Yes, devetka! Kako mi je to uspel? Dej, prodaj se, hudi, čak, dej še malo za marketing, še več za marketing, dej, 2,5 milijona. Prvi telefon, ki sem ga izdal, se je najbolj prodajal, ostali pod tem. Kaj se dogaja? Čak, prvi telefon, ki ima hype, to se mora dobro prodajati, lej, 82 hype-a, dej. Oja, dobro, lepo se prodaja, čak, dej še malo za marketing. Tako je, sem še 2,5-krat tok se mora prodajati, pa bo super, ca odličen telefon, dejmo nov ga narest. 100 milijonov! Podjetju uspeva, to pa jaz, ej, tale DJ se pa kar fajn prodaja. Vse kopije prodal, ring.
Zato pa delam zdaj DJ2, a veš, ker ima še ena stvar, ki se dobro prodaja, izcuzi to, kolikor gre, naprimer Fast and Furious 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ali koliko jih ima tako da. Ali pa iPhone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tako da dejmo zdaj serijo istih telefonov začeti delati, koliko 150 milijonov imam. Huhu! Pa se dobro počutim zdaj. Ali ti je pravi, da je bil za en drag telefon? A, zvila, krvi. Kupil sem zase, priporočam prijateljom. 4 zvezdice v 10. Prijateljom priporoča sranje, kaj ti je? Kaj ta raznolika, stari? Enih da 9, en da pa 5. Kako to gre? Ma, dosti sem teh telefonov naredil za en dan. To bo to za današnjo epizodo. Upam, da vam je bil video všeč. Pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej. Aj, čau.